EURIDENART je dvoletni projekt, ki poteka v okviru programa Erasmus+. V projektu sodeluje 7 partnerjev iz 6 držav, vodilni partner iz Litve, ostali partnerji iz Italije, Grčije, Nemčije, Francije in Slovenije. EURIDENART projekt je namenjen izboljšanju bralne pismenosti in povečevanju skupnosti bralcev. Akademija v projektu sodeluje kot partner in osrednja vloga Akademije v projektu je bila razviti metodologijo, kako izdelati digitalni knjižni napovednik. S pomočjo osrednje vloge Akademije smo uspeli vzpostaviti prvo evropsko digitalno knjižnico knjižnih napovednikov. Knjiga Srečo prosim je nastala z namenom razkrinkanja vseh vplivov na to kategorijo sodobnega življenja, za katero si vsi tako zelo prizadevamo. Ta knjiga prinaša pravzaprav neke ugotovitve, vpoglede v razvoj ideje sreče, za katero se ukvarjamo v dandanašnjem življenju.